Skratka, dobrodošli na zadnjem misli v tem prvi polovici leta. Tak za v bistvu konec smo zbrali eno tako mešanico lahkotne in pa poslovne teme. Z nami so trije simpatični pari, ki se bodo danes potegovali za privlačne nagrade. Današnji misli bo sestavljen iz dveh delov. Prvega takega malo bolj uradnega, pa drugega malo bolj, bom rekel, šaljivega, ampak rdeča nit pa, kot ste že lahko iz naslova sklepate, torej spoznajte zgodbe uspešnih podjetniških parov, skratka so pari, podjetniki in z nami so trije, skratka simpatični podjetniški pari, ki vsak izmed teh parov ima eno za sabo, eno svojo podjetniško zgodbo. Pa mogoče za začetek, Ajda, vaju prosim za besedo, glede na to, da sta novinca na mariborski klopi, kot že rečeno, prej sem malo poklepetali, skratka, ko si prvič gost na Startup misliju, izpolniš še zadnji pogoj, da dobiš štajerski potni list, tako da tisti, ki se mogoče za to še potegujejo, veste, kakšni so kriteriji, tako da povejte malo, kdo sta in kaj počnete. Halo, test. Ja? Zdaj, v bistvu, na kar smo danes najbolj pozorni, ravno ta dinamika med paroma. Skratka, to so vsi, je že kdo poročen? Is anyone married? Okay. No pressure. Okay. Skratka, ideja tega pogovora je ravno ta dinamika med moškim in žensko in moškim. In pač tukaj vidimo, kako delujeta v poslovnem delu, v zasebnem delu in to bomo malo danes se okrog tega vrteli. Tako da izvolita, moški elegantno prepustil besedo Ajdi. Izvoli. Zdravo, me prav veseli, da sva bila povabljena. Sem prijetno presenečena, da tudi nastopava, tako da hvala lepa za to. Aleš, a ne? To bomo še. Tako, mi dva sva v bistvu srednješolski par. Spoznala sva se na športni gimnaziji Šiška. Sva si bila zelo simpatična. Kasneje sva pa ugotovila, da dobro skupaj funkcionirava, tako da zdaj sva skupaj že kakšnih 15 let, takšnega. In zadnje leto pa tudi poslovno skupaj nadaljujeva pot. Pred gremo pa več podrobnosti, kaj vajno podjetje počne, da bomo najprej tiste formalnosti porihtali, torej vajno podjetje se imenuje in počne taki 30-sekundni pitch. Najino podjetje se imenuje Arvio in dela software, ki bo bankam prihranil ogromno časa pri odobritvi hipotekarnih kreditov. Ogromno časa torej še enkrat, ker nismo slišali. Pri odobritvi hipotekarnih kreditov. To pomeni, če danes na svoj kredit za hišo čakate 30 dni, boste čez pol leta, ko nam uspe priti do prvih strank, čakali samo še en dan. Nam lahko malo zaupate, kaj je ta black magic tukaj od zadaj, s čim tako pohitrite ta proces? Namigni. Prva stvar je, in to najbolj pohitri, razpolovi, v bistvu čas je cenitev nepremičnine. Jaz imam ozadje iz bančništva in sem delala 6 let na oddelku za vrednotenje v NLB-u, katero osnovna dejavnost je, da zagotovi oceno vrednosti za zavarovanje. In Boštjan je data scientist in skupaj sva razvila sistem, ki deluje in vam omogoča z opisom naslova pridobiti oceno vrednosti vaše nepremičnine, pogledati, če je primerna za zavarovanje stališča banke in povedati, za koliko jo lahko banka vzame v zavarovanje. Torej je pač skrivnost na rekovajih, neka kombinacija tehnologije in izkušenj iz te panoge. Ja, to na kratko je. Boštjan, ne smeš preveč na glas govoriti, kaj si, zato ker te besede, data scientist, AI, to je hudo povpraševana vrsta, tako da Ajda dobro ga skrivaj in ga ščiti, da ti ga ne zadrži tukaj na tej strani Trojan. Preden sem prišla v inkubator, je bil skriti adut, zdaj pa odkriti adut.
Super. Gregor, tebe poznamo kot člana ekipe Moj mojster. Redki pa vedo, da si zaljubljen tudi v vietnamsko kuhinjo. Ja, res je. Povej nam malo, torej skupaj s tu imate vrhunsko, torej vietnamsko restauracijo. Dajte nam na kratko povedati vajno zgodbo. Tu I will translate you. So Gregor fell in love in Vietnamese cuisine, and of course, and you, of course, in the first place, and your business was the consequence. So can you briefly describe your, let's say, entrepreneurial path? English or Slovene, you decide. To je test. Ja. Kompleksna situacija. Midva smo se spoznala že kar nekaj časa nazaj, 6 let, mogoče več. Dobro, da ne razume vsega, kaj povem. Potem se je itak takoj sem se zaljubil, prvo v njo seveda, potem še v njeno kuhinjo. In potem ni bilo več seveda poti nazaj. Nikakor stvari so se začele hitro odvijati in po nekje 3 letih se je tu preselila v Slovenijo, kjer smo se odločila, da zakaj to, kar imam jaz rad, ne bi delila še z ostalimi. Luka, hrano. Luka se spomne, v inkubatorju smo še bili, takrat smo midva se začela res na en startupovski način, smo se zadeve lotila. Tu ni vedela doma, je bilo dolg čas. Luka je bil najina prva zvesta stranka in začela smo v bistvu dostavljati v naš inkubator banh mi, to so taki vietnamski sendviči. In tako smo malo testirala trg, ko smo videla, da Luka ne more brez te hrane, smo vedela, čas je, da gremo na večje. In takrat smo našli en prostor in to je zdaj že skoraj 3 leta nazaj in se na Koroški cesti in smo odprli eno malo restauracijo. Would you like to add anything? So, ti imaš verjetno še vprašanje naprej. Ali nadaljujem za svojo zgodbo? Torej, danes imate eno restauracijo. Ja, danes imamo restauracijo tu na Koroški. Kmalu se selimo v večjo restauracijo, tako da bo prostora za vse, da delimo to svojo ljubezen tudi z vami. Ja, tu bi pa zaenkrat zaključil, ker verjetno še nadaljujejo. Hvala. I'll ask you a specific question later, so not only Gregor will have the opportunity to talk, okay? Because we know who is in charge in that business. Ta je Martin, v bistvu... Kak? On pa kozarec z roke, ne? To je to, ne? Zanimiva psihologija, kaj vse se da razbrati iz takih drobnih kretenj, ne? Skratka, za tiste, ki jo slučajno po nekem naključju ne poznajo, CoinHab je v bistvu tista vajna najbolj povezana skupna zgodba. Mogoče na kratko, kaj počnete v CoinHabu, kar nekaj let ste že na trgu in kje ste mogoče danes? Da bi še kaj Moj mojster povedal, glede na to, da sta dva iz Moj mojster, ki sta tudi poročena praktično. Bom najprej Ne, veš kaj, če bi bila Martin pa Grega par, pol bi govorili o podjetniškem paru, zdaj pa, mislim, razen ne vem, pa če uradno sem slišal, da ste tako poparčkani, zdaj pa... Malo se mešamo. Okej. No dobro, bom malo povedala o CoinHabu. Ja, v bistvu CoinHab je spletna nepremičninska platforma za stanovanjske projekte. V bistvu na tej platformi objavljamo različne stanovanjske projekte za trg, ki so v neki začetni fazi, se pravi, še niso izgrajeni in kot po principu nekega Kickstarterja zbiramo zgodnje kupce.
To je nekako tisto, kar se vidi navzven na platformi, znotraj sistema pa se dogaja še marsikaj drugega. Ampak, da poenostavim, imamo opravka z nepremičninami. Okay, cool. Koliko teh Kickstarter projektov je že zaživelo ali pa živi, kakorkoli bi pač to... Dobro vprašanje. Zdaj tako je, v resnici smo zdaj mi na trgu nekje 3 leta in recimo en tak projekt rabi, da se zgradi, 2 leti. Zdaj, ta projekt, eden izmed teh, ki ga tudi mi sami vodimo, ki je najdlje, se v bistvu zdaj gradi. Imeli smo tudi enega, ki smo ga v bistvu delali z zunanjim partnerjem, ki je že zgrajen in prodan, smo v bistvu tudi mi en del kupcev poiskali oziroma nekako in še vedno imamo v čakalni vrsti, če bi kdo odstopil. Ostali so pa v začetni fazi, teh je kar ene par, ampak tako nekje ali pri gradbenem dovoljenju, pri idejni fazi. Kaj niste pa v bistvu samo Kickstarter, ampak tudi sodelujete pri normalnih, bom rekel, komercialnih projektih, kot arhitekti, kot tudi... V bistvu, kaj mi naredimo, je ponavadi to kombinacijo idejnega projekta z nekim marketinškim delom, s trženjem. To je tisto, kar se navzven vidi. Znotraj sistema pa v bistvu tudi iščemo neke dobre priložnosti, dobre parcele, razvijamo sami nove projekte in potem te projekte kot neko zapakirano celoto v bistvu naprej pošiljamo developerjem, nepremičninskim inženiringom. Tako da nekako skušamo biti čim bolj na začetku procesa. Ok, cool. In kaj se v bistvu bolj splača, ali pa kje v tem trenutku bolj trg grabi v tem? Trenutno je na trgu zelo veliko kupcev, zelo veliko projektov pripraviti, tako da se bolj splača biti na začetku, v tej verigi pri oblikovanju nekih priložnosti, ker trenutno so vsi zelo samozavestni, da bodo vse prodali. Čez leto pa pol, 2, ko bo pa vse to prišlo na trg in bo pač neka nova kriza, bo pa tudi drugi del prodaje spet zelo zaživel. Tako da vi ful stavite na krizo, V bistvu bolj, v bistvu karkoli nam odgovarja, vedno na enem delu, ker se vedno te cikli zaganja. Dobro. To je dober poslovni model, ker v bistvu ste v konjunkturi in v krizi ste na konju, tako rekoč. Recimo, ja. Ok, cool. Evo, hvala za ta uvod. Zdaj, če gremo naprej, v bistvu imam zapisano prvo vprašanje, na katerega ste že odgovorili, kaj je bilo prej posel, ljubezen, Mislim, da ste pri vseh vas je bila ljubezen na prvem mestu oziroma pred poslom. Ali je koga izmed vas posel zbližal in vas pripeljal v... Bolj obratno. Bolj obratno? Tudi pri vama, ne? Okay. Prav, naslednje vprašanje pa je... Lu? It was correct? First it was love and then business, right? What is business? Yeah, love is the biggest business, right? Okay. Torej, kakšne so prednosti tega, da sta v bistvu partnerja tako, da ste partnerji tako poslovno kot zasebno? Moje boljše moški odgovorijo. Ajde, moški. Moški Martin, tebe gledam. Moški Martin odgovarja. Ja, prva prednost je ta, da ne rabiš razmišljati, kaj boš delal v prostem času, kaj ga nimaš, in tukaj si odgovoriš na marsikateri problem. Druga prednost je ta, da ne rabiš razmišljati o poroki, ker ko si v bistvu enkrat družbenik v podjetju, dejansko po slovenskem zakonu ni šans, da si kar tako izključen, tako da v bistvu je huje kot poroka. Samo to, mogoče ste prekalkulirali, kaj je ceneje, poroka ali imeti s firmo skupaj? Definitivno je boljša naložba podjetje. Okay. Čeprav, če imaš vredo goste, se pravijo, jaz ne vem, nisem imel še teh izkušenj, da se pokrije. Da se lahko pokrije, oziroma če je res dobra čaga, dobiš še nekaj nazaj. Če pa delaš neko širokopotezno zgodbo, da boš rešil svet za startupom, pa tja vložiš, pa vprašanje, da boš to nazaj dobo. Hecam se, prednost je definitivno ta, da lahko počneš, pogradiš skupaj neke projekte, ki jih sicer ne bi mogel. Prednost je ta, da lahko si deliš neko strast, ki jo skupaj razvijaš. Sigurno je pa tu potem tisto vprašanje, ki se nenehno pojavlja, to, kje je tista meja med privatnim in zasebnim in ali je od zasebnega sploh še kaj ostalo, ker se včasih potem zadeve tako prepletajo, da ni več neke meje in se moraš neka
interna pravila postaviti, po kateri uri se tako, mi da sem imela po 9 uri, se ne smem pogovarjati pač o poslu, ampak to je zgolj neka abstraktna stvar, ki se hitro razvodeni. Ne. Torej, če imata pravila, ne, po 9 uri ne o poslu, ne, kaj so pa sankcije, če kršiš ta pravila? Ja ne, se pač po 9 uri je drugi posel pol, ne. Okay. Torej ne o poslu, v posli, v drugem poslu. Tako je. Okay. Cool, hvala. Isto vprašanje za vaju. I will let you answer this question first, because Gregor was answering before. Yeah. What are the benefits of, being a couple and also a business partner? If there are any benefits, right? Yeah, that certainly are. I think the first benefit to be a couple and doing the same business is the flexibility. It's like, for example, if I need somebody to clean dishes, I can call him right away. Okay, so... The advantages or disadvantages? Yeah. No, I mean like, because like if, for example, if he employed somewhere and he, he applied to stay in the job 8 hours, like, let's stick to the timetable, like, we couldn't make it this far because like both of us have to involve in the business. So I think like, yeah, like the timing is really important. So like he really helped me a lot on that. Okay. I think the second benefit is because you already, like when you are together already, yeah, like you share the same value of the career path of life. So like when you put it together in the business plan or like the business vision, it's kind of like you have the same say in one thing and maybe a bit less conflicts than, you just randomly meet some stranger and you want to do business with them. Of course, like it's more difficult. Okay. What are maybe the disadvantages, maybe Gregor can talk about disadvantages. There's always pros and cons. Oh yeah, disadvantages of him is what like he say, if like he doesn't receive any call from me, it's a good sign. Okay. Because like every time I call, he asks, what's now? That's a normal reaction. Oh, what's wrong? But I think the disadvantages of being in a relationship and doing business together is we don't have so much free time. I mean, in mind, not physically, but because like, we have to think about the business, like how to improve it, how to make it better. And yeah, like we just like, even when we travel somewhere, but we are always looking for things that we can do better in our business. So I just say like, yeah, maybe like we're so workaholic and we just think about the business all the time and not really that separate personal life and like business and working. Do you have any similar rule than Taya and Martin? So at 9 o'clock to cut off the business debates and switch to love language? I would say between two of us, maybe I'm a bit more workaholic than him. Like he has a rule, he shut down everything at 8 p.m. and just want to read or play computer game. Okay. And I'm just, I just keep thinking all the time. Maybe I should switch to his strategy because sometimes I can't sleep. Go more to my moisture if you want. Okay, thank you. Boštjan and Aida? Same question, mislim. Najprej se strinjam z, kar sta povedala že sogovornika pred mano, ne? Bi pred spostavil eno razliko. V bistvu, če imaš skupaj neko podjetje, nekaj ustvarjaš, ali pa če si nekje v službi. Ne? Imel sem izkušnjo, poznal sem en par, ki sta bila pač več čas skupaj, ampak sta bila skupaj v službi. In se mi zdi, da je to precej drugače, kot če imaš skupaj podjetje.
S čem misliš, da je drugače? Pač v službi greš, v službi delaš, po 8 urah greš domov in lahko odklopiš. Ne? Če pa imaš neko podjetje, pa prvič, to ti ne sme biti služba, ampak ti mora biti hobi, ti mora biti del življenja. Ne? In če je del življenja, potem se mi zdi, da ga moraš tudi tako organizirati. In pri nas doma, ne samo, da sva mi dva pletena, še tam mali so dostakrat in del debate in del kakšnih aktivnosti in recimo, če treba neke račune konvertirati, ima 4-letna hčerka sosede, pa z veseljem znam, ker ima gor. Ne? In je pač to neko pravilo, ki ga pač vključimo vsakdnevno življenje, ne? In je to način življenja, tako da ni neke striktne razlike med poslovnim in zdaj to striktno poslovno ne smemo delati, to je pa zdaj zasebno in drugače. Ne? Okay. To bilo zadaj vprašanje ali komentar, ali kaj sem zaslišal? Ali neki krik je bil? Aha, ok, ne bilo nič. A to je bilo mogoče z ulice? Ok, cool. Skratka, ja, prednost, da to ni služba, da je to hobi. V bistvu, koliko pa se je vama življenje spremenilo? Videla ste v bistvu samo v narekovajih, 1 leto skupaj v biznisu, ne? Je to, kaj v tem 1 letu drugače, kot pa je v bistvu bilo prej, ko nista bila v skupnem biznisu? Je vajna zveza bolj trdna? Jaz bi rekel, da sigurno. Prva razlika je, da doma zdaj, ne? Da se več vidva, da ima več priložnosti govoriti o stvarih, ki naj jo zanimajo, ne? In da so tudi najne vrednote bistveno bolj poravnane, ne? Tako ki izpostavljane, ker pač skupaj oblikova naslednje korake. Tako da to je gotovo pozitivno, ne? Se mi zdi, da če imaš delovnik 8-9 ur nekje druge, moraš se mišljati o drugih stvarih, ker prejš domov to sabo preneseš, ne? In je veliko manj priložnosti in za pogovor, in za razmišljanje o istih stvarih, in za porivanje skupnih projektov naprej, tako da to je gotovo pozitivno. Okay. Koliko pa dejansko, glede na to, da več časa dejansko skupaj preživita tak bruto časa, ne? Koliko pa je več takega vajnega, kakovostnega, zasebnega, takega neto časa v tem bruto času? Je to razmerje večje po tem, ko sta imata skupaj biznis ali ne? Jaz mislim, da je bistveno večje, ker to nekaj, kar oba veseli, ne? Okay. Da, ja? Se vsi ostali strinjate s to, pridružujete tej trditvi, skratka, da je... Okay, koliko časa imata CoinHap je torej 3 leta, ne? 3 leta? Ok. Grega? 2? Your business is 3 years? Ok. Okay. So you're not so convinced as Boštjan and Aida are in this bruto and neto quality time ratio, but is this the sign of, you know, the reality, the maturity? Okay. Kar mikrofon, prosim, bliže, ker vas v zadnji vrsti nas ne slišijo. Ne, mislim, da bi se strinjal, da mogoče, ko delaš skupaj, ko delaš nekaj, kar te veseli, si deliš neke skupne vrednote, cilje, zmage, tudi poraze in to je vse nabito z nekim veseljem, čustvi, žalosti včasih. To se mi zdi, da je vse nek quality time, ki ga preživiš skupaj. Okay. Jaz bi mogoče še dodal, prej smo še slabosti izpostavljali, ne? Ja. A je imata slabosti, tudi to ima? To smisel, da pride še celo poglavje. To je stran 2. Ja, mislim, ena stvar je, da gotovo zelo veliko časa preživimo skupaj, ne? In tudi zelo veliko debat je pač skupnih. In se mi zdi, da obstaja nevarnost, tam rečejo groupthink, ne? Da v bistvu eden drugega spodbuja v neko določeno smer razmišljanja, ne? In mogoče ni nujno, da je ta smer razmišljanja prava. Tako da je zelo nujno, da časa do časa nekako dobiš neko potrditev od nekje zunaj, da še z nekom drugim se pogovoriš, ne? In nekako ugotoviš, da zdaj, oziroma smer, razmišljanje in tako naprej ima še nekak smisel ali čist nekak se skriva, ne? Torej, v bistvu po nekaj časa ti priporočaš namesto monogamije, poligamijo, v bistvu iz vidika biznisa, ne? Skratka, da... Ja, stališča brainstorminga. Tako, da preverjaš hipoteze in predpostavke. Ok. Cool. Kako pa si v bistvu razmejujete vaše vloge odgovornosti v podjetju?
kako ste se v bistvu dogovorili in kako imate vloge razdeljene. Da sta že mogoče malo nakazala, na tem pa mogoče tako čisto direktno, kdo za kaj skrbi v podjetju. Pri nama je zelo jasno, najne vrline so precej komplementarne in različne, tako da je v bistvu no-brainer. Skrbim za tehnologijo, Ajda skrbi za to, ko treba govoriti o tehnologiji, ne. Pač predstaviti na način, da je razumljiv. Okay, kdo pa je capo di banda? Kdo vodi posel? To je pa treba moje otroke vprašati. Oni pravijo, da jaz. Okay. Kdo pa je direktor na papirju? Okay. Dobro. Ampak vse je prej povedal, ne? Midva sva poročena, tako da čeprav sem jaz na papirju, je vse moje, ne? Okay. Je še kak tretji deležnik oziroma družbenik v vašem podjetju? Ne? Ne, na tej točki ne. Okay. Prav, hvala, Gregor. Tu? How do you divide the responsibilities in your business? I'm just taking care of the food and he taking care of the rest. Okay. No, just, yeah, basically like this. But at the beginning, like, because we build everything from scratch by ourselves. So, yeah, like, because I'm not familiar with the paperwork and bureaucracy here, of course. So, like, him and his, taking care of all the administrations. He's a really good designer and architect as well. So he's taking care of our website and designing the space. The current one not really designed. It's nice though. Bad job. Yeah, but the new one, like he taking care of all the contractor and renovations. Okay. Of course, like I have to taking care of the quality of the restaurants and stock suppliers and everything else. Cool. And training on the staff. Cool. All right. So you're the only partners in the company? Yeah, 2 of us. Okay, cool. Thanks. I think 2 is enough. Yeah. 3 is crowd, right? Ne vem, hočeš. Ajde, da slišimo. Martin. V bistvu pač, kar se mi zdi, tudi ena velika prednost pri tem skupnem delu je, predvsem pri nama, to, da se lahko skupaj odločava. Jaz nažalost nisem v tej poziciji, da bi lahko 100% ves čas delal na skupnem projektu, čeprav si želiva, da bi pač kdaj lahko, ampak kako si midva te vloge razdeliva je, da pač skušava v vsakem problemu ali pa neki generalni odločitvi skupaj stakniti glave, se pogovoriti in na ta način pač Tajo, ki dejansko je tu vlečni konj tega projekta, malo razbremeniti. Drugače pa tudi s kakim nasmeškom pa potrepljanjem po rami je čisto dovolj z moje strani, da je polovno motivirana in lahko ves ta projekt v 99% sama izpelje. Dejansko pač tukaj se verjetno Gregor tudi v podobni vlogi, je treba na eni strani pač voditi moj mojster, ki postaja pač mednarodno regionalno podjetje na 5 trgih, na drugi strani pa si želiš tudi z svojo partnerko spostaviti še eno zgodbo, ki je v povojih in to terja pač veliko neke optimizacije, razmisleka in pač tega, da res posvetiš čas neki produktivnosti, čeprav z drugi strani pa ga nikoli ni dovolj, da bi lahko zadeve v startupu dorekel. Samo en stavek. V bistvu je najino skupno delo bolj ali manj zreducirano na vikende. Okay. Ampak vseeno imate skupaj pisarne, čeprav? Ja, to pa seveda. Okay. Jaz se umare se vmes, ampak se sliši. Mislim, tisti Ikejini bili za 40 € niso dovolj masivni, da ne bi jaz slišal Martin, pridi sem zdaj. Okay, to še me zanima. Zdaj v bistvu rekel si sprejemanje skupnih odločitev. Zdaj pa, kaj pa, če se ne strinjate oziroma kako rešujete nesoglasja?
ponavadi je tako, ne, prosti Taja, ne, da pač jaz predlagam neko stvar, ki sem se jo naučil pač na tej svoji poti, 5-letni pri moj mojster, ne, in potem je vedno pač tajen odgovor, da to je pa čisto druga stvar, ker mi smo v nepremičninah in moj mojster je dosti manj kompleksen in to bomo naredili drugače, pa čez pol leta nekako implementiramo to, ne pa vedno, no, v polovici primera, kar sem jaz predlagal, no. Ampak, no, ne da bi se za tukaj hvalil, ampak malo se morem, ker doma nimam mikrofona v roki, pa tudi ne publike, tako, ki bi me razumela mojo stisko, ampak ne se hecam. Skratka, ne, težko je, zakaj se mi zdi, da je mogoče zahtevneje, ker nekdo, ki je mogoče podrejen, v podrejenem položaju, ne, ni nekovreden, pa ker ni nekega emotivnega ozadja, nekomu lahko poveš, pač gledaj, to je narobe, ne, izraziš neko svojo pač nadvlado in izpelješ odločitev. Če pa sta tudi v pač biznisu dva, ki sta med seboj tudi čustveno povezana, je pa sprejemanje odločitev za moje pojme včasih nekoliko težje, ne. In ja, je mogoče neka določena specifika, no, čeprav tudi z Gregorjem, ko se odločamo, je precej podoben način dinamike odločanja. Ok, teh sporednosti z Gregorjem je že kar nekaj, ne, tako da... Prav, Gregor, tu, what are your, let's say, methods in by solving for solving disagreements and reaching common decisions, let's say? Is this harder than it would be if you would be like usual business partners, not couple, decide that, or how do you see? To me, it's not a problem. I don't really care. When I disagree, I just say I hate it and shouldn't do it. And yeah, like I think in decision making, I'm quite clear, like we both. But yeah, I think like a couple, if it's gonna work out, if like there's push and pull. So like one person really aggressive and somebody have to hold back and revise everything. Okay, but if you have really like a disagreement or like a different, like really different opinion on one, let's say, decision, right? Who is the person that final making decision? Is this always the same person? Do you or Gregor is backing off? Or is the power of argument always the... So I don't get a dinner for 2 days. And then, I start worrying what's going to be the next day. And I'm like, let's talk about what you think about this, And then I try to use arguments. And at the end, if it doesn't work, I give up to get my dinner, And it's her way. We go her way. Usually it's a good decision. And not to die because of the starving, right? Okay, but we usually at the end come to the same agreement at the end somehow. It's Okay, you are so romantic and boring. I mean, I want to see some, disagreement here. Boštjane najde, come on. Nestrinjanja. Kako rešujete to? Se kdaj zatakne? Če se zatakne, kako to rešite? Na glas. Okay. Torej, otrokom data gor noise reduction slušalke in se zapreta v kamero in rešita... Ok, to je recimo sočen detalj, ki ste hoteli slišati, ne? Ampak ponovadi se mi zdi, da nekdo, ki ima mnenje, ima lahko mnenje o barvi, ne? Pač barva ti všeč, ali pa ti ni všeč, ali pa ti paše, ali pa ne paše, ampak večina odločitev je pa takih, da se nekaj odločiš in ima neke dejanske posledice ali pa te odpelje v neko smer, ne? In kar ponovadi delava, če se z nečim ne strinjava, ker je čisto normalno, je, da pač imamo drugačno razumevanje situacij. Tako da, kar se tega tiče, sva dosti pragmatično in skušava, se iti miselni eksperiment. Ok, recimo, če se odločimo tako, kam nas to pripelje, 7 korakov naprej, ne? In pol vidva, oba sva taka, da sprejemamo argumente, ki se pač prerekava. In na koncu postiva, da argumenti zmagajo. Ja, včasih zna biti glasno, ne? Ampak vsaj skušava, da pač argumenti vodijo debato in kdo zmaga, ne? Okay.
sta v bistvu sposobna ločiti zasebne, recimo, ne vem, težave ali pa napetosti in poslovne odločitve in ali se to dvoje prepleta in kako to razpletati, če se to dogaja. Recimo, ne vem, Boštjan, tebe Ajdi Nataša grdo pogledala, obstaja neka napetost v vajnem odnosu in potem pride na mizo težka odločitev, kako ta napetost v zasebnem delu vpliva na poslovni del. Skušam priklicati kakšno situacijo, ampak... Zelo sva si različna, no? Tako da jaz dam to napetost, ki jo čutim in nestrinjanje z njegovimi, kako naj rečem, vizijami precej glasno ven in potem po približno 30 sekundah tudi pozabim na to. Tako da zdaj, resno, da bi to zdaj jaz imela občutek, da to vpliva na nadaljne odločitve, ne. Vpliva, kadar se odmakne, ko jaz vpijem fizično. To moraš pač sprejeti. Zdaj ne vem, kako Boštjan v bistvu to ventilira, on to zelo drugače od mene. Tako da, to je moj način. Ne? Okay. Dobro. Še Boštjan bi kaj dodal, tak si zelo... Ja. Zdaj, da ne bomo preveč, bi še kdo karkoli dodal na to temo? Ne, rajši ne. Ok, da ne bomo preveč zapluli v te nevarne vode, bomo zdaj v bistvu s tem šaljivim delom nadaljevali malo bolj resnim delom današnjega omizja. In sicer mi smo to poimenovali bitko podjetniških parov. Vsak izmed vaju, vsak par bo dobil, torej vsak posameznik bo dobil 2 kartončka. Ne? Ne, mislim, nič ne piše na kartončku, brez skrbi, lahko špegate. In zdaj bo sledilo 10 vprašanj. Vprašanja, torej možni odgovori na vprašanja so samo torej moški del podjetniškega para ali ženski del podjetniškega para. Torej, in kot se lahko ugotovite, ne, torej je odgovor za moški del para je modri kartonček, za ženski del podjetniškega para je roza kartonček. Vsi odgovorite na 3-4 zdaj, ko rečem 3-4 zdaj, torej vsi hkrati dvignete kartončke in poskušate tako izbirati kartončke v času vprašanja, da partner ne vidi vajne izbire. In tisti pari, ki boste bolj sinhronizirani in boste imeli več skupnih enakih odgovorov, boste na koncu dobili eno skupno odločitev. Skupno eno lepo nagrado. Rabim eno pivo ali nekaj. Pač, ja. Zdaj tam spredaj je 3-članska stroga komisija, ki bo podrobno pregledala in štela odgovore. Tako da za začetek torej pripravite si glasovalne lističe in prosim za torej, prvo vprašanje, malo za ogrevanje. Ne? Torej, kdo... I'll translate all the questions also. Okay, so the first question is, can I just, read the English question, right? I don't need to, read the Slovenian one. So I read the question, and then 1, 2, 3, and you raise the okay. So the first question, who is really like business connected, is who is the better cook? 1, 2, 3. Okay. Oh, bravo. One applause. Okay, ta je rekla, da je to dvignila, ker vem, da on tak misli, ne, tak da. Okay, so once again, when I say 1, 2, 3, raise your, okay, not when I finish the questions, but when I say 1, 2, 3 answers, okay? All right, so the second question is, who has a better taste for the music? 1, 2, 3. Okay. Ajda, kako glasbo posluša Boštjan? To je čar, nikoli ne vem, zmeraj kaj novega. Okay.
Boštjan, kako glasbo poslušaš, daj nam povej. Ok, torej vse, torej od Ausenika do Marilyn Mansona do vsega. Ok, cool. Super, s vsakim ekstra razlogom jazz, da je zdaj obdobje jazza. Kako fazo to opisuje v vajnem življenju in poklicnem in zasebnem? Enkrat smo šli čez obdobje tanga. Tisto je bilo mučno. Tako da jazz je v redu, ne vrtati, prosim. Okay, two, what kind of music do you like and why it's not the same as Gregor? The microphone, please. I used to like rock, but now, I don't know, the more I get older, the more I fed up with music altogether. Okay. So that's why I guess he have a better taste than me. Yeah. Okay, cool. So the third question is, this is really a serious one, and please be careful and think twice when answering. Okay, are you ready? I'll read it slowly, okay, yeah. Who asked the other person out first? 1, 2, 3, yeah! Oh. No, okay. But, you know, watch for the right hand, okay? This is... Business idea or... No, this was like first. Okay, now to the more serious question. Okay, whose idea was it to start the business together? 1, 2, 3. Okay, so I smell some sort of disagreement in the middle. So, what is the truth behind that answer? The microphone? Maybe we just remember different story. Okay, a diplomatic answer. Okay, but what is the truth? Who gave the initiative first and say, okay, we should do a business out of this, let's say, passion you have for food and cuisine? I think it was me, right? No, I'm sure it was me. Okay, that's not like super crucial, important thing, but you know... I mean, we both think about the business all together. So we should raise both. Okay, so the fifth question is, who is more resourceful? 1, 2, 3, is Naidliu. Resourceful. Is Naidliu. 1, 2, 3. Boring answers, okay. Nothing to dig in. Next question. Okay, this is a tricky one, so please be careful and think twice. So who wears the pants at home? 1, 2, 3. One applause for the ladies, yeah! Nisem bila prepričana, če lahko priznam to zdaj, ne? Bravo, to... Ni kaj. Tu bom rajši tiho, ne bom nič komentiral, ne? Guys, you don't feel, yeah. So the next question, maybe even more, like, let's say, tricky one. Who wears the pants in business? 1, 2, 3. Ok, Martin, kdo zdaj je tisti, ki sprejema odločitve in nosi hlače? Mislim, tak je, ne? Ja. Tisti, ko prvi vzame mikrofone, večalno tisti, ampak... Kar se tiče nekih odločitev, ki so pač mogoče organizacijsko vsakdanje, ne, je definitivno ta tista. Se mi zdi pa, da ko pa je treba, vseeno kljub temu, da so bili roza prej listki v zraku, ne, ko pa je treba vdariti po mizi, pa pač reči, kakega bo pa res zdaj pot, ne, naslednjih pol leta, ne, takrat pa
žal, ne, še vedno tukaj kosmata roka udari po mizi. Ne. Ok, to je zdaj bil ena plat resnice, sledi druga plat resnice. Ja, ne vem, jaz se tu čist ne strinjam. No, to mi je všeč. Ja, zato ker v bistvu večino časa delam jaz na tem projektu in sej, dobro, za neke strateške plane se res posvetujejo skupaj, ampak kaj se dejansko dogaja na platformi, kakšni so odzivi, kako te odzive razbrati, povezati, pa še vse nekako moram jaz, kljub temu, da mogoče Martin tega čist ne prizna. Ti ne razumeš, kaj pomeni donosi hlače. Ne bom delo. Ne, si? No, jaz se vsem še vedno ne strinjam. Ok, cool. Prav je, da imaš svoje mnenje in da to zagovarjaš. Ne bomo šli globlje v debate, da ne bomo iz podjetniškega para kaj druga nastalo, ne? Zato gremo na naslednje vprašanje, so the next question. The cards are ready. Who takes more risk? 1, 2, 3. Okay, Martin. Okay. Boring answer. Next question. Who is the bigger optimist? 1, 2, 3. Okay. To the middle. All right. Why do you think, Gregor, you are the bigger optimist? How would you argument this decision? I don't know. I always feel like we're gonna get through the trouble, and maybe I think you would agree on that. I'm very, very optimistic on my timing. Very optimistic. So, yeah. Exactly, like you've seen today. So I think in this, I'm quite sure I'm the more optimistic person in this venture. I absolutely disagree with this. Okay. No, yeah, like he optimistic, but like in a wrong direction. Because like, he just imagined that things gonna go very well, and then like. That's optimistic. No, and like he always like very hope. Okay, things gonna go well. And this bird, and then there's a list of obstacles. So like, yeah, and I think like in this venture, I think I feel because like I'm more optimistic and I'm more like I think like everything gonna go to an end, like one way or another. Like I usually have to push him a bit, like in order to like move forward and make decisions. Because he just hesitates and think and considerate a lot. Okay. And he's always late. But that's why maybe he imagined that he optimistic in this way. All right. Like if he say half an hour, maybe you should count in 2 hours, something like this. Is it? All right. Quickly, next question. So this was, so you don't have to answer this one. Yeah, you don't have to because you already answered. But you two both. Who is late more often? 1, 2, 3. Okay. Again, boring answer. Cool. So punctuality, Aida, you're talking on one side about the calculating the risk and everything, and you are not punctual, or how does it go together? Slovenščini, angliščini. Ja, tveganje je zame, sam če jaz druge čakam, ne? Če pa oni mene, pa... Ok, torej imata različno percepcijo časa. Ne, v bistvu jaz ful narobe ocenim, koliko časa bom rabila za neki ful, vedno podcenim čas, ki ga bom rabila. To je moj problem. Boštjan vedno najde izgovor, zakaj je pozna, ne, kot vidimo, ne.
Cool. Evo, komisija ta čas, ko bo izračunala v bistvu preštela glasove, mogoče še ena taka zaključna misel, kako? Ne rabite več. Lahko si shranite, da boste na vaši srebrni obletnici porodke obujali spomine, kako ste zaljubljeni odgovarjali sinhrono na startup misli v Mariboru. Mogoče odgovor na vprašanje, ali biste še enkrat, če bi imeli možnost prevrteti čas nazaj, odločili za skupno podjetniško pot? Yes or no? Kak argument dodatno še? Vprašanje ne če, vprašanje bolj katero. Ne? Ok. Pa kdaj? Mogoče ne bi tako dolgo čakala. Ok, torej vprašanje, nisem točno razumel odgovora, torej ne če, ampak katero? Ja, gotovo ja. Vprašanje je ja. Ok. Mislim, odgovor ja. Torej pričakujete pozitivne donose, tudi te, ne samo ljubezenske, pa tudi poslovne zgodbe? Definitivno, zato smo šli dole. Ok, cool. Vidva, sinhrona golobčka, you two, would you, if you would have like a time machine, would you step into the business path together once again, or would you, rather stay only couple? Regarding that you have such an optimist, as your partner. Yeah, I think we conflict and disagree from time to time, but if I could do it all over again, maybe we could do the same. Okay. Because, I think overall he's a good partner. Overall. One applause for Gregor, yeah. He's not so bad, Not so after bad, all, no. yeah. Can be worse. Da, Martin. Ja. Ja. Okay. Ne, sigurno, mislim, verjetno pa tako, kot si ti prej povedal, bi bilo predvsem odvisno od tajminga, ne? Ker pač ta okno priložnosti, čeprav se ti zdi, da je neskončno, mogoče niti ni, ne? Mogoče bi malo manj študiral, pa bi več delal biznis, ampak bi pa delal za tabo, no. Okay. Mogoče kakšen taki super Dr. Phil na svet za tiste podjetniške pare, oziroma za tiste pare, ki se lotevajo biznisa skupaj, kaj ja, kaj ne? Jaz bi sigurno rekel, pač, če se lotevaš nekega skupnega biznisa, se ga loti skupaj, ne? Da res potem lahko nekako ekvivalentno prispevaš in da res delaš v tem biznisu enakovredno časa in enakovredno vlagaš, ne? Ker potem, če tega nisi zmožen, pa če ima nekdo, tako kot recimo v mojem primeru, neko zgodbo že odprej, ne, je to bistveno težje. Ne. Okay. Bistveno težje v smislu, da pač imaš neki obstoječi biznis plus še neki skupen podjetniški biznis v smislu dodatne obremenitve, razpoložljivega časa. Tako logistično je pač težje izpeljivo, ne, ker imaš le določeno število ur, kjer lahko efektivno v dnevu delaš, ne, in takrat pač je treba to narediti, ne, če ne, potem trpi prosti čas, ne, no, ampak konce pa danes itak ni moderno, da imaš prosti čas, tako da. Ne pa preveč čakati, ne, boljše biznis partner, ne, kot kar neki partner v biznisu. Boljše punca kot nekdo, ki ga ne poznaš. Ne. Dobro, super. Hvala, Boštjan, ajde, mogoče še videl kakšen komentar na to temo. Skratka, kaj bi priporočala? Sicer je 1 leto kratko, ampak kakšna skrivnost? Jaz sem enkrat prebrala, da, pa to ne velja samo za tiste, ki so skupaj v biznisu pa v ljubezni, ali kako je že naslov danes, da je fino, da ne daš vseh jajc v eno košaro, ne. S tem hočem povedati, da ne si zadati samo eno stvar, v kateri želiš biti uspešen v tem trenutku v svojem življenju, recimo samo podjetje. Imej jih več, zato ker kaj če onega posla ne boš dobil? Še zmeraj si šel 5-krat ta teden na fitness, pa si dosegel svoj cilj in si lahko z nečim zadovoljen.
Tako da to se mi zdi en tak dober način, da mal filtriraš ta stres, ki bi sicer nastajal. No. Okay, Boštjan malo zadržano gleda. Ne, se strinjam, pač moraš imeti neke druge majhne zmage, ki te, tukaj smo, ko so valovi gor pa dol, ne, skupaj se veseliš uspehov, si podpora, kadar so neuspehi, ne, in če imaš neke male zmage vmes, nekako pomaga to izravnati. Ne. Ok, cool, male zmage. Torej, zdaj nauk tega, prvi nauk je bil boljše biznis partner kot katerikoli partner, male zmage štejejo. Gregor, ja, še za tebe. Gregor, prosim ti odgovori, da... Optimistično. Ja, optimistični odgovor želimo slišati. Ja, predvsem, če že razmišlja kdo o tem, predvsem res optimistično, prosim, v to zgodbo. Ne vem, jaz bi to še enkrat naredil, no. So prednosti, slabosti, to smo odkrivali, vedno znova jih še odkrivamo, ampak overall ne čakati, poskuste, če bo šlo. Jaz mislim, da je to tudi dober test za res pravo ljubezen, če bo ta prišla čez vse te ovire skupaj, bo pač še toliko boljše skupaj. Ne? Okay. So women have to have the last word, so too, the best evidence of your successful business will have your food later. So after we finish right now, what did you prepare for us? Yeah, so please explain what kind of food will we taste after we finish. Yeah, I prepared the noodle salad. Okay, noodle salad. Yeah, it's with chicken marinated in fresh lemongrass. Okay. And I have 10 portions for vegetarian as well. Vegan, I mean. Yeah. And I have the shrimp. Shrimp? Yes, shrimp braised with garlic and chili for 10 portions for pescatarian. For the hot ones. Yeah. Okay, so we have some sweet. It's banana, it's banana and coconut milk and tapioca. And we have mango pudding. All right. And we have to finish with a sweet. Okay. So this is the fourth advice, that I always finish with the sweet. Yeah, Cool. exactly. Torej, zdaj vas čaka pogostitev, šank je odprt, častimo organizatorji, častimo pijačo. Preden pa skočite nazaj, še potrebujemo zmagovalca. Aleš, zmagovalec bo, kot pravi podjetniški par, ne, dobil nekaj za preživljanje prostega časa, ne, čeprav, pač kot smo slišali, ne, prosti čas je tak, ne, ful več ni modern, ne, tako da zdaj tudi naše darilo ni najbolj moderno, ne, ampak vseeno gre za taki nahrbtnik, ne, v katerem se skriva full komplet za piknik, ne, da imate pribor, ena flaša vina, da bo vse skupaj malo začinila, tudi kondome smo dali notri, tako da v bistvu all inclusive. In le kdo dobi nagrado za najbolj sinhroni par, to sta Ajda in Boštjan, čestitke. Torej, to je vse v tem prvem delu Myslija, eno skupno fotko še vseh super prisrčnih in uspešnih podjetniških parov. Šank se odpira, izvolite v okusnih jedeh in pijači. Se vidimo, kaj je to, v jeseni ali poleti ali kadarkoli.